je novo predavanje z nami. Z nami sta bila danes Robi Špiler in Tjaša Štruc. Govorili smo o vrtnarjenju, govorili smo o drugačnem načinu življenja. Super je bilo. Na vsake dva tedna gostimo novega predavatelja oziroma nove predavatelje. Čez dva tedna bo z nami Jurij Lozič, industrijski oblikovalec in lastnik znamke Muzgard. To je bil en začetnih oseb, ki je šel na Kickstarter v Sloveniji, tako da jaz vas vabim, da pridete. Zdaj boste kaj novega zvedali, če ne drugega boste lahko kaj novega vprašali. Na teh predavanjih je free to speak, tako da pridite, uživali boste. Ajde, čau!